So me povabili fante iz Loose Cycles zvečer na dogodek, kjer bom predstavil dirko Gran Guanche po Kanarskih otokih. In ker je v navadi, da gost pripelje s sabo tudi kolo, ga moram seveda pripraviti, da ne bo še od puščavskega peska. Sem se spakiral, imam kar malo treme, ker nisem ravno pogosto zdaj tako javn gost, ampak dajmo reči, da bo šlo in da sem vzel vse s seboj. Edino avto moram še natankati. Sem prispel, dolga pot, dosti prometa, zdaj smo pa tle, gremo pogledati. Gremo pogledati Loose Cycles, če so fanti že tukaj, če so pripravljeni, kolo je. Živijo fantje! Dobar dan! Hej! Oj, kako je, Mare? Odlično. Si pripravljen? Ja, jaz nisem, si ti? Ne vem, bomo videli. Kaj bi rekel ti o tem koli? Absolut blag. In biking zobnika, ne? Tu je kaj. Par meter pedala. Ja. Brez power metra, ne gre. Koliko je bil NP? NP cele dirke. Ha? 300 vat. 300. Res? Reči? Stolico? Ja, zdaj očitno gre za res. Luči se ugašajo. Kar naprej. Dober večer, pozdravljeni na prvem dogodku letošnjega leta. Lani smo jih bolj malo naredili, zaradi tega, ker je bilo pač intenzivno leto. V glavnem začnemo leto z enim, se mi zdi meni zelo zanimivim predavanjem oziroma pogovorom z Aleksejem Dolinškom, ki je odvozil eno, za moje pojme, zelo težko dirko oziroma dogodek na Kanarskih otokih. Ne vem, kako se pravilno izgovori. No, bomo prišli do tega. V glavnem, ja, Aleksej bo malo predstavil, zakaj se je šlo, kako je pač potekala ta njegova izkušnja. In jaz ga bom vmes kaj vprašal, vi ga tudi komu vmes kaj vprašaste, če je kaj tazga, kar vas še posebej zanima. Pa tudi na konci pač itak je tukaj na razpolago. Drugače pa je pripeljal še s sabo bicikel, na katerem je odvozil ta event, pa Pelicon, njegova domača pivovarna, je prispevala neki za se odžejeti, tako da če kdo hoče si ne postreže, tam so tudi neki prostovoljni prispevki zraven, zato da lahko filamo hladilnik še naprej. Ja, to predajam besedo Alekseju. Ja, hvala lepa, Mare, za vabilo in vsem v ekipi Loose Cycles, mi je prav veselje. Zdaj, upam, da ste prišli, ker je to vam zanimivo, ali ste se hoteli družiti po tako dolgem času, ker ni bilo dogodkov, ampak vsekakor upam, da je vsakega nekaj. Mare je začel z imenom, a bomo kar rekli vsi skupaj izgovorili, tako, kot mislite, da se reče? 3, 4... Gran Guanche. No ja. Smo kar blizu, mogoče je res najprej z imenom Gran Guanche. Gran kot velik, Guanche, tisti, ki ste že mogoče bili kdaj na Kanarskih otokih, Guanche so poimenovali ali pa so se imenovali starodavni prebivalci teh otokov. Torej, preden so Španci v 15. stoletju prišli in naredili, kar so naredili, so bili tudi tisti prvotni naseljenci. In ja, pač nekako kontekst zgodovine in lokacije to ime.
Audax izvira iz področja long distance kolesarjenja, torej ultrakolesarjenja. V starih časih namreč je bilo to tista prvinska oblika cestnega kolesarjenja. Preden so poznali Tour, pa tako naprej, so bile etape lahko zelo dolge. 300 km, 400 km in tako naprej. In iz tega se je razvilo tudi eno gibanje, ki je pač, ki so prirejali to vrstne netekmovalne vožnje in iz tega nekako izvira ta Audax, je pa to beseda latinska in pomeni pogum ali pogumen, nekaj tašnega. Ne? Se pravi, nekdo, ki prevozi nekaj tašnega, verjetno si morebiti lahko zasluži tašen naziv, no? Ali pa tudi ne, kakorkoli. Tukaj smo dan zaradi tega izziva, zaradi te dirke, ampak mislim, da je prav, tisti, ki me mogoče ne poznate, da naredim en korak nazaj, da vam samo povem, kako je ta moja pot kolesarska pravzaprav izgledala, zakaj smo danes tukaj. Zdaj upam, da se kaj vidi. Čak, bom jaz sceno ukasnil. Da se kaj vidi, ne? Ker to so eni moji taki bolj kolesarski začetki. Ne? Zelo zanimiva fotografija, oba dva na njej sva tudi danes tukaj prisotna. Namreč jaz se danes ukvarjam profesionalno s kolesarstvom. Sem kolesarski trener zadnjih skoraj že 15 let, delam v kolesarskem turizmu in tako naprej, ampak za razliko od mojih kolegov, trenerjev, je bila moja pot v ta svet, v to industrijo čisto drugačna. Ne? Jaz nisem bil tekmovalec, nisem šel skozi ta proces dirkanja in to in potem posledično naprej v kakšnega trenerja in v te kadre, ker jaz sem se rodil v Zasavju. Ne? In Zasavje je ena regija, ki tudi danes ni lih kolesarsko preveč razvita. Ne? Jaz se velikokrat šalim, ker zdaj spoznavam ljudi z celega sveta, da sem od Rogliča skoraj sosed, ampak se kot mladinca nikoli nisva srečala, ker on je skakal s smučkami, jaz sem pa brenkal kitaro. Ne? Pač ni bilo možnosti, ne? Lih tako povem naravnost. In pač dve osebi sta tako zelo pomembni, najbolj pomembni bi rekel za to, da smo danes tukaj. Ena je tle in to je moja mama. Zdaj prosim za en aplavz. Ker je zdaj 8. marec in to bo zdaj voščilo, ok, to ni vedela, ampak prav. Skratka, ona je leta 1992 prepeljala k hiši Specialized neuzmeten mountain bike. Mare, povej hiter, kako se je imenoval? Stump Jumper, prvi model. Paste, leto 1992, eno leto po vojni. Kje ga je kupila, niti sama ne ve, zadnjič sem jo vprašal. In to je moj prvi spomin na kolesarstvo. Ja? Se pravi, ni bilo možnosti, ni bilo nič, to nam otrokom je bila to igra, ampak to je zanetlo neko iskrco v meni, to zdaj vidim, ker sem starejši, in neko željo po kolesarjenju. To. In potem se ni zgodil dolg cajta nič, jaz sem šel v druge stvari, sem študiral fiziko in tako, in potem sem ugotovil, da kvantna fizika mi ne gre tako dobro kot kolesarjenje. Ne? In sem zamenil študij. In v tistem času sva se z enim kolegom iz gimnazije odpravila na kolesarjenje do Dubrovnika. To je bilo čisto amatersko, to ni bil bikepacking, ne? To je bil bike touring, kakorkoli. Približno s takšnim kolesom, tukaj ta drugim oranžnim. Ne? In takrat sem jaz začutil, da bi pač nekako s kolesarstvom se rad ukvarjal. In sem razmislil o tem, da sem zamenil študij, sem se vpisal na fakulteto za šport in začel raziskovati, kako trening deluje in tako naprej. Hkrati sem pa takrat slišal za drugo najbolj pomembno osebo, Jureta Robiča. Se pravi, verjetno veste, on je 4-krat zmagal na dirki čez Ameriko, če se ne motim, in je nekako na novo redefiniral, vsaj v slovenskem prostoru, kaj je možno, če se za nekaj odločiš. Ne? Šlo je res za ekstrem in ne vem, takrat je to v meni nekako resoniralo in sem rekel, to bi pa jaz tudi poskusil. Zdaj pa drugi del te slike pa je tisto moje hecno kolo tam zadnji, to je ležeče kolo. Ne? Ker jaz sem imel strašne težave s pozicijo. Jaz nikakor nisem mogel na kolesu se postaviti, da ne bi trpel. In sem probal 100 sedežev in ne vem kaj vse, takrat bike fitting sploh še ni obstajal in ni šlo. In potem sem slišal za tako kolo in sem začel to voziti in to me je potem res zapeljalo v nek svet kolesarjenja na dolge razdalje. Ker pač končno nisem imel nobenih bolečin in tudi spet zaradi Robiča takrat je potekala dirka okrog Slovenije, dosti ras ekstrem, če ste slišali. In sem se odločil, da bi jaz pač rad to prevozil, kot prvi na takem kolesu. Imel sem srečo, da je tukaj z nami moj najboljši prijatelj Vasja, tele naj dvigne roko, ki je tale mož tukaj takrat s tem hipijskem oranžnem biciklu, ne?
In on je vodil to ekipo, ki me je takrat spremljala, da smo ta izziv tudi na koncu prevozili. Sicer smo mogli dvakrat, prvič sem odstopil, ker pač nisem imel izkušenj in tako naprej, sem po 1000 kilometrih odstopil, no drugo leto smo pa to tudi dosegli. Ne. Dirka je bila dolga 1200 kilometrov, cirka 14.000 višincev in rabili smo 2 dni in par ur. A ne. Tako nekako. Ne. Zdaj, jaz sem potem nadaljeval iz tega naprej, doštudiral sem, začel sem takoj delati kot trener, delal sem 6 let z reprezentanco, kar me je peljalo tudi do paraolimpijskih iger v Rio de Janeiro leta 2016, na to sem zelo ponosen. In ker sem spoznal tudi, bi rekel, vrhunski šport, se mi je nekako zdelo, da to ni moje mesto. In sem potem v reprezentanci prenehal delati in sem se začel ukvarjati tudi s kolesarskim turizmom, tako da vodim eno podjetje na tem področju, delamo pač v Vipavski dolini in širše. In zelo sem vesel, da me je to spravilo tudi v stik z čudovitimi, vrhunskimi ljudmi, med drugim Tadejem Pogačarjem, s katerim smo, bo tukaj kolega Marko potrdil, zadnje 4 leta delali en zelo odmeven projekt, dobrodelni kolesarski projekt, na katerem je bilo vsak let po 50 kolesarjev, ne, ker smo vas na to, tako na kar smo vas pripravljali, ne, in smo, ja, prekolesarili spet v enem tednu, bi rekel, etape tura, džira, res težke stvari, 150 na dan, 3000 in več metrov na dan in tako naprej, ampak šlo je pa za dober namen. Lansko leto, mislim, zbranih več kot 1 milijon evrov, vedno za neke plemenite cilje. No. Tako da spet je ena stvar, ki me je odločitev, da gremo kolesarstvo prenesla. In sem zelo vesel, ne. Spoiler alert, ne, ker sem končno ta dos prevozil, sem spoznal tudi mojo partnerko današnjo. Tole je najna kolesarska vožnja od dopoldan danes, ne. In da še malo pocukram, ker je 8. marec, ne, tudi to so najni izdelki, ne, se pravi 2 sinova in hči, ne, zdaj, jaz sem zbral fotografije, ki so kolesarske, ma ne mislim, da jih mi zdaj usmiramo v kolesarstvo, prižigamo pač tiste iskrice, ki jih znamo. Zdaj, če bo iz tega kdaj kaj se vzplamtelo, je pa njihova stvar. Tako, evo, da veste, kje smo in kako smo se danes tukaj zbrali. Ne? Skratka, vse v mojem življenju bolj ali manj se zdaj vrti okrog kolesarstva. In res, ker sem razmišljal, kaj je danes sploh rdeča nit, ja, Gran Guanche je rdeča nit, ampak zares gre za nekaj, kaj ti lahko šport v nekem širšem smislu da. Pač meni je dal vse, kar imam. Ok, dovolj smisla življenja. Zdaj pa gremo na dirko. Lahko? Lahko. Ker sem porabil, ja. Ja, zdaj moraš na hitro, tako kot si vozil. Dobro. Ok, jaz sem slišal za dirko Gran Guanche pred novim letom, ampak ne zdaj ta zadnjem, ampak 1 leto prej. Torej že eno dobro leto nazaj. In se mi je zdelo to takoj ful zanimivo, ker pač kot mnogi od vas, ne, imam zelo rad Kanarske otoke, tam so izjemni pogoji za kolesarjenje celo leto. Mi jih obiskujemo večinoma po zimi, ker je tam vreme fantastično. In jaz sem poznal Gran Canario in Tenerife, to sta tukaj na sliki ta 2 vmes, ne, torej po vrsti sta to 3. in 4. otok izziva. In ko sem jaz videl to traso in vse to, sem si rekel, ni šans. Ne. To se ne da prevoziti, ker to je težko, že če greš spočit, zjutraj na kolo, pa češ to narediti v enem dnevu, v takem limitu je to res težko. Ne. In to mi je nekako dalo neko motivacijo, ne. Potem pa seveda tudi besede organizatorja, ki je zapisal, da je Audax izziv v bistvu nekaj, kar je dosegljivo le peščici, tistih, ki so ful trenirani, izkušeni, dobro opremljeni in tako naprej. Ne. In ko sem jaz pogledal za nazaj, dejansko to uspe, na štartu imate 100 ljudi, omejeno je na 100 udeležencev in uspe pa 5., 6., 3, odvisno od leta. Ne. Torej, zelo, zelo težko je to doseči in zdaj pa se dotaknimo, kaj ta izziv sploh je. Vi morate prevoziti vseh 5 otokov v najkrajšem času. Seveda, to ne more biti poljubno, ker vi morate vmes ujeti trajekte, ki pa vozijo po rednem urniku. Se pravi, je zelo natančno določeno, kater trajekt morate na katerem otoku ujeti. In sedaj organizator pravi, če boste ujeli zadnji trajekt na zadnji otok, ste naredili Audax Space, ste upravili Audax izziv
in da vas malo motiviramo, vam bomo vrnili štartnino. Evo, tako, ne, to je ona češnjica na torti, kar seveda ni pomembno, ampak ljudje vzamejo to eni zelo resno. Ne. Tako da ja. O koliko kilometrih in višinskih govoriva? Se pravi, vse skupaj je 600, mislim, da okrog 650 km in slabih 15.000 metrov višine. Koliko je pa pol ta zadnji trajekt, v koliko urah si mogel narediti to, da si prišel do zadnjega otoka? Ja, se pravi, da ti to uspe, moraš prevoziti vse skupaj v okrog 35 ur. To je en dan in pol. En dan in pol. To je skupaj s trajekti? Skupaj s trajekti. To je to, skupen čas, ja. A ne? Ker, ja, a ne? Zdaj, trajekti, vse ok, malo skačemo, nič hudega, trajekti vozijo pa tako od pol ure, prvi je najkrajši, je samo pol ure dolg in pa do 2 uri, ne? Tako da trajektov se nabere za približno 6 ur, plovbe. Ne? Ja. Pridemo še tjale. Ja. Ja, do tja še pridemo. No. Skratka, jaz sem se že eno leto nazaj začel na to pripravljati. Ampak to ne pomeni, da sem treniral vsak dan s to mislijo ali pa delal neke neverjetne treninge. V bistvu si manifestiral. Sem si predstavljal, kako bo to šlo, sem razmišljal, kakšno opremo bom imel, kaj bom jedel, kako bom to speljal logistično in taktično in tako naprej. Ne. Zdaj to kolo, ki ga tle vidite, sem zbral, pač ok, sem si ga že kupil nekaj časa nazaj, zato ker smo z ekipo Plum Strong delali take težke stvari z ogromno višinskih metrov in sem rabil lahko kolo, pač glede na mojo konstitucijo. Ne. No in sem zbral, je relativno staro kolo, letnik, ne vem, 2016, ampak še vedno ima malo več kot 6 kg. Ne. Ni disk zavor, ok, ampak v redu. Ne. In tudi vsa ostala oprema je mogla biti izjemno minimalna. Tukaj vse, kar nosiš s sabo, celo pot, boljše, da potrebuješ, kaj ti sicer gre za mrtvo težo, ki te samo zavira. Ne. Ja, potem druga stvar je bila, kako bo šla sama prehrana. Ne. O tem boste po mojem imeli kakšno vprašanje tudi kasneje. Ne. Jaz sem se odločil, da bom večino vse prehrane nesel s sabo, lih zato, da ne bi prišlo do kakšnih zapletov, ne, če poješ nekaj, kar ti ne ustreza. In potem tretja stvar je bila pa še kako taktično to se lotiti. Ne. Se pravi, jaz sem že razumel, da nima smisla, da voziš prehitro, kaj ti itak te urnik trajektov nekako limitira. Ne. Se pravi, primer, imeli smo enega poljskega tekmovalca, ki se je na vsakem otoku zagnal, pa mu ni nihče sledil, pa je prišel 1 uro pred nami v pristanišče, potem pa je tam čakal, ne, in potem na 3. otoku je odpovedal. Ne. Se pravi, treba je bilo ubrati neko tako smiselno taktiko. No. Koliko ti pa pride prav pač to, da imaš neko skupino ljudi, ki jim priklopiš, če jim lahko priklopiš? Mislim, to je ključno. Ne. Ja. To je ključno. Jaz sem tudi spraševal med dirko te tekmovalce, ki so bili že prejšnja leta, kako so vozili prejšnja leta in so rekli, ja, nismo sploh vozili v skupini. Ne. Jaz tega ne razumem. Ne. Ker vsaj jaz pri mojih kilogramih jaz solo toliko energije zgubim na veter, da si tega ne morem privoščiti. No. Tako da sem vedno iskal neko skupino in neko sinergijo, ker to je tudi smisel cestnega kolesarstva na koncu. In tudi eventa, ne, ker pač si ne bi med sabo pomagali ljudje. Ne. Če jaz prav razumem, cela poanta je to, da ti ujameš te zadnji trajekt. Ne. Absolutno. Torej bi bilo smiselno, ja, da voziš skupaj do tam, pa se že daš na koncu. Ja, tako. To je ideja, ki pa se, mislim, da do letos ni zares uresničena, no, pa bomo to tudi videli. Skratka, oprema, boste potem vprašali, če vas kaj zanima, prav kaj specifično glede tega. Je full detailoma, ne bomo šli zdaj v to. Skratka, mi smo začeli to dirko v nedeljo, zjutraj ob 8. na Lanzarotu. Jaz sem prišel že 3-4 dni prej tja, kar je bilo zelo v redu, ker sem spoznal ogromno udeležencev že prej. Ne, smo spletli neke vezi, z nekaterimi smo se takoj poštekali. In smo celo vozili celo dirko potem skupaj. Ne. In mislim, da je to tista poanta. Jaz sem se ful spraševal, kaj ti eventi sploh so, ogromno jih imate zdaj po svetu in ljudje na to hodijo. In nisem mogel razumeti, kaj je tisto, kar pravzaprav ljudi privlači, ker za štartnino ne dobiš ničesar. Ne dobiš ne nagrade, ne majčke, ne malce, nič.
Koliko pa je štartnina? 300 evrov. In sem videl že pred štartom, da v bistvu kar dobiš je ta občutek te skupnosti. Ne? Pa si se že prijavil za drugo leto? Ja, mislim, lepo je, ker spoznaš ljudi celega sveta, nekaj te z njimi druži in res vsak ima svojo zgodbo, lahko bi se pisale knjige o tem. Mislim, je nekaj posebnega. No? Tako. In mi smo začeli to zjutraj in jaz sem se odločil že dolgo, preden sem bil na štartu, kako bom začel to dirko. In sem šel v bistvu, mislim, da kar prvi, ker že po 500 metrih se je začel prvi klanc, dolg 9 km in sem vedel, da pač ta lahki imamo prednost, ne? Verjetno. In sem šel v svoj tempo in sem samo čakal, kdo se bo pridružil. In zdaj, ko gledam slike za nazaj, v bistvu že na vrhu prvega klanca je bila skoraj 90% skupine, ki je na koncu tudi prišla v cilj v limitu, ne? Audaxa smo bili že skupaj. Ne? Tako. Pa gre za večino moštev udeležencev, se tudi potencijalno? Zdaj od 100 na štartu mislim, da je bilo 10 deklet. In vse do cilja, ne? A pa je to šlo, ker da bom? Ja, seveda. Zdaj ne me držati za besedo, ma mislim, da je večina. Lahko, da sta 2 odstopili. Tako, ja. Sicer pa statistika splošna, mislim, da je bilo 20 odstopov, 7 nas je naredilo Audax tempo in ostali pač so pa rabili od 2 dni do 7 dni, ne, pač čisto odvisno. No, tako ja, od začetka smo se kar peljali, moram reči, da je bilo spektakularno Lanzarote, če še niste bili, pejte, res lep otok, meni je bil ful všeč, ampak ni bilo kaj dosti časa tle za uživanje, ker pač ja, je šlo precej hitro, no. Tudi ni bilo nobenega postanka na otoku, to je etapa dolga 120 km, 2000 višine, povprečje 28,5. Veter je bil ugoden, ker na Kanarcih imate vi te pasate, ne? Passat je kasa trade winds po angleško in pihajo iz severovzhoda, ko je ena burja, Vipavska, ne? In mi smo pa tudi potovali v pravo smer, ne? Tako da večino časa smo imeli veter ugoden. Lahko se pa to tudi spremeni. Lansko leto vem, da ni bilo prav ugodno. No? Ampak to je bil plus, sigurno. Zato mogoče je en več končal letos, ne jaz. Če ne bi. Ja, moraš imeti srečo, ne. Tako da, jaz sem bil presenečen, dosti se je vozilo v skupini, tudi v bočnem vetru in tako, en ljudje so bili v strahu, ker niso tega vajeni, ampak srečo vse je šlo tako, ko mora, ni bilo nobenih pacov, nič. Tako da smo kar res hitro napredovali čez Lanzarote in smo tudi potem ta prvi trajekt ujeli prej, kot sem jaz predvidel. Ne? Prvi možen trajekt je ob 12:30 popoldan, mi smo začeli ob 8:00 zjutraj in tega smo tudi ujeli. Jaz sem karto kupil že pred štartom za ob 1:00, ampak sem potem v pristanišču še eno karto kupil za 12:30, ker se mi je zdaj to zelo pomembno ostati z skupino in to se je tudi izkazalo kot pravilna odločitev. No. Pač kaj, pa še tistih nekaj evrov zapraviš, se vseh že itak zadostne. Fuerteventura, jaz sem bil na njej tudi prvič, ogromen otok, zelo tak suh, vroč, mi smo vozili pač ja, ko je sonce najvišje, tako da tukaj smo se mogli celo enkrat ustaviti in natočiti si bidončke, ne. Jaz sem kar že en postavil, ker sem se spomnil. Ja, ker je le etapa skoraj 140 km, 2,5 višine in tle se je pokazalo, ne, da vendarle mora biti nek ekipni duh, ne. Ker če gre kaj narobe, pa ostaneš sam, ni fajn, ne, tudi sred dneva, kaj šele po noč, no. In mojemu novemu prijatelju, najboljšemu Kevinu iz Švice, ki je tudi lani mu uspelo tole prevoz, ne, je na enemu spustu se zgodilo to, ne, zdaj tukaj mehaniki izkušeni vejo, kaj to je, ne, ali pa tudi ne, ne, jaz... Kak? Ni pre nas gum kupov. Ja, no, gume mora tukaj kupiti, ja, to, bravo, to je ta prav odgovor. Skratka, neka napaka v gumi, jaz to še nisem nikoli videl, imel je tubeless, ampak to je kar rasel. Presekal, noter so ja. šive vlakna, popokala pa je guma napihnjala v zolo. Tako, ne, nismo vedeli, kaj mi, smo se ustavila, skupina je šla in potem sem jaz pravuno, veš, ko MacGyver, veš, uno, ki te trcne, sem hiter vzel dol iz bidona malo duct tape, ne, pa sem mu kar tako okrog povil, okrog feltne, ta vreč, ta mozol, ne,
In je deloval, ne, se je peljal še par kilometrov, zadeva je zaflikala in nismo niti dopumpali nič in je do konca zvozil. Predrla se je, veš, pa zravnala. Ne, pač ena taka, ne, lahko bi bilo pa tudi konc, ne, Ja. po svoje zdaj, ne, če bi uničil plašča sabo, seveda nimaš, ne. Ne, jaz mislim, da je bilo mogoče 20% ali pa 30 na tubeless, ostali smo imeli pa zračnice. Jaz sem imel tudi zračnice, TPU, ja. TPU pa mleko. Tako da ja, pa smo to rešili, smo seveda spet pičili naprej, k sreči z dobrim vetrom in v dobri skupini, se je pa že začeli tudi večeriti, tako da tukaj se potem začenja tisti ta prav del Audaxa ali pa long distanca, ker pač če ne greš čez noč, to po moje ne velja kot neka Mislim, niti ni realno, da ujameš, ne. Ja, ne. Se pravi, se tudi vi imate Audaxi ali pa breveti, ki jih poznate, so tam razdalje od 200, 300, 400, 600 in tako naprej, ne. Ok, 200, 300 mogoče narediš po dnevi, potem pa je obvezno tudi nočna vožnja. In to je nek poseben čar in če ste želeli, pa če boste kdaj to poskusili, priporočam. Ampak je pa treba biti na to malo pripravljen. Je verjetno tudi kar mentalna bolj priprava tukaj. Ne? Ja, vkolikor teh izkušenj nimaš, je pač mentalna bariera velika. Ne? Zdaj, tukaj lahko pa povem, da je bila pa ena druga posebnost, ker so ti fantje tako hitro vozili po noč. Mi tukaj na teh brevetih, to se po noč se vozi bolj tako rezervirano, se ne pretirava, mi grede jaz Pariz brez Pariz, tisti, ki poznate, najbolj slavn brevet na svet, najstarejša dirka, sem ga že 4-krat prevozil, ne? Ampak tam se po noč se da eno prestavo dol, se vozi tako bolj, preko, na zihar. Tle so šli pa, kolikor je nesli, ne? Pa so ceste tukaj, ki je bolj prazne po noči? Ceste so čist prazne, ampak lahko je kamen, lahko je storž, lahko je kakšna luknja. Tudi, recimo, jaz sem naredil napako, ker nisem imel za dost močno luč, zadostuje za takšno vožnjo, kot sem jaz vajen, ampak tako hitro, kot ti fantje vozijo, pa ne vem, rabiš pa ne vem kakve reflektorje. Ja, veš kaj, po noči se ti zdi, da greš še bolj hitro, ne? Zato, ker imaš vidno polje manjše, se ti to zelo dobro poznaš. In ja, je več možnosti za napake, ker nimaš tega perifernega vida, no. Zdaj ne me pa vprašati, kakšna je bila podatek, kdaj je šlo bolj hitro, gotovo po dnevi bolj hitro, ne. Marko se heca, ker ve, da sem lansko leto predlani eno srno povozil, ja, ne, ni dosti tega dol, ja, tako ja. Skratka, zanimivost, Fuerteventuro smo prevozili na koncu še vedno tako hitro, da smo lahko šli v gostilno, pojesti večerjo in smo pojedli ene makarone in vam povem, da to je bilo res fenomenalno. Je bil pa to prvi in zadnji postanek. No, evo, kaj se lih omenil makarone, kaj si pa drugač jedel? Kaj, gelčki, frutabele, mislim, energy bari? Jaz sem zelo se posvetil v času priprav prehrani. Torej, da sem na treningih uporabljal točno tiste stvari, ki sem jih imel tudi s sabo. To so produkti slovenskega proizvajalca, verjetno poznate, na N se začne. In ja, so geli, praške, se pravi energijski napitek in pa tablice. Pa to si imel kaj, kakšen timer ali pač si po feelingu, mislim? Ne, sem imel naštudiran koliko, tudi glede na terena, ne. Če je bilo bolj po ravnem ali pa odvisno, kakšna je bila intenzivnost, ne. Jaz imam pač na kolesu power meter, pa heart rate, pa vse skupaj, pa tudi potem, če si na to nekako navajen, potem tudi veš, koliko vnašati, ne. Ker to je mit, ne, zdaj, ko slišite 120 gramov na uro, ja, lahko, ma ne tukaj, ne. Ne en dan pa pol skupaj, ne. Ampak so pa bili recimo vmes odseki, kjer sem gotovo 100 gramov sladkorja na uro zaužil, ne. Tako da ja, jaz sem imel večino, jaz bi rekel 90% vse energije sem imel s sabo, v tej torbici tle, na okvirju. To sem imel za 2 dni vse dol? Ja. Se vidiš, da ga nič ni. Tako da potem smo ukorakali na ta trajekt, se pravi, prvi trajekt je ujelo verjetno 60 udeležencev, če ne več, ta drugega je ujelo ob 8 zvečer iz Fuerteventuro na Gran Canario mogoče 30 ljudi. Tukaj je plovba 2 uri. Tako da eni so že spali, ne, jaz vam povem, to je neverjetno, gor so prišli, tako so se dali na kavče, so že smrčali, ne, mislim. Jaz občudujem te ljudi, ker meni to ne uspe. Jaz ne morem spati nikakor in to je prekratek dogodek zame, da bi lahko dejansko spal. Sem nekaj poskusil, ma ni nič od tega. In problem imate na teh trajektih, ker je zelo močna klimatizacija. To ne bi bilo zaradi morske bolezni, baje,
da če je mrzlo, je manj teh težav, ampak je res mrzlo, ne? Sploh, ko si že malček utrujen, tako da se treba res ful obleči. Večina ljudi vzame sabo puhovke, lih zaradi trajekta. Jaz sem se odločil, da to ne bom vzel, ker je 300 gramov preveč. No. Tako da, ampak mi ni bilo nič mraz, ampak sem pa imel vse oblečeno tukaj. Ne. Tako da potem pač poskušaš, mogoče tukaj tudi kaj poješ, če ti kaj paše tam v baru, ampak vse veste, ta hrana je pač je, kar je, kakšni sendviči. In to meni osebno niti ni nič pasalo, ker sem imel zadosti energije zaradi konstantnega in rednega vnosa. Je pa tudi fajn, je, ne, da ješ nekaj, kar veš, da je ok, da je nekaj slabo. Absolutno, ja. Ja. Tako da mi smo potem pripluli na Gran Canarijo zvečer, mogli bi priti ob 10, smo prišli pa s pol ure zamude. Kar je pa že kar težava, ker Gran Canaria, če ste že bili, je zelo hribovita, ne? Tako je bila prva resna etapa Gran Guančeja zares in imaš na slabih, ja, dobrih 150 km imaš 3200 višine, ne? Pa to je že po skoraj 300 km od vožnje. Tako. In to je pač vse po noči in tukaj so se kar začele, bom jaz rekel temu, psihološke igrice. Se je videlo, eni kolesari so imeli, in kolesarke tudi, so imeli kar že težave s tem, ker je bil psihološki pritisk velik, ne. Imeli smo cirka pol ure zamude, utrujen si, čakate težka etapa. Tako da tukaj se je pa potem začela močno rečiti ta naša skupinca in smo do vrha nas je prišlo 6 skupaj, ne. Kot sem že omenil, ta naš poljski prijatelj Marjuš, on je imel pač idejo, očitno, da bo postavil najboljši čas vsakega otoka, ampak ni vedel, da mu ne bo koristilo. On je tukaj na koncu čisto omagal, ker čez noč je na Kanarskih otokih problem, da ni nič odprto. Se pravi, vi ne morete dobiti vode, hrane, pač nič. In tukaj je bil tak primer, da če nisi imel to naštudirano, si ostal brez. In on je na zadnjem vzpončku pred tistim dolgim spustom je ob cesti bil tako zavit in nas čakal in da je pač, da ne mu damo vodo, ne. Ampak morate vedeti, da mi smo imeli pod koše v bidonu, ne. Za 2 požirka. Častna beseda, ne. In potem mu ne moreš pomagati, dej, pejdi z nami in tako, ne. In je potem tudi on je zmogel, seveda je naredil tisti dolgi spust, ne, ampak je pa težko, ker nisi fokusiran, je nevarno lahko, ne. Po noči, hiter spust, milijon ovinkov, sicer lepa cesta, ampak ja. Pa poleg bidonov si imel še kakšen meh, ali koliko si imel vode pol za teh, koliko je bilo to kilometrov ta etapa? Veliko ljudi je imelo te hidracijske nahrbtnike, ampak meni to spet mi ni všeč, ker je dodatno teža. Pa. Tako je, sem imel samo 2 bidona, 7 deci. Okay. In to za koliko kilometrov? Pač ta otok. Ja, tle je slabih 150, ne. Sam dobro, je po noči, ne, ni tako vroče. Ja. Ajde, recimo, ne. Pa imel sem še, en mehek bidon, ki se zloži potem tako. Tiste pa pol litra, no. Se pravi, je bilo slabe 2 litra vode, no. Mislim tekočine, no. Tako da. Ampak spet, ne, jaz imam, ne vem, 60 kil, ta Poljak jih je imel pa, ne vem, 80, ne. Rabi verjetno več, si misli. Ja. Ne. Tako da pomemben del teh dogodkov je planiranje, ne. Spet do tega pa priješ, če si se na to pripravil, v smislu, da si to že kdaj probal. Ja. Pa nobeden ni imel nobenega support crewja na kakšnem otoku? Zdaj, tu... Ja. Zdaj, načeloma pri teh dogodkih, ki so samozadostni, self-supported, to ni dovoljeno, ne. Načeloma, ne. Se pravi, ti lahko greš v tisto, kar je na voljo vsem ljudem. Lahko greš v gostilne, v trgovine, lahko si med potjo rezerviraš hotel pa prespiš. Zdaj ne smeš pa imeti dogovorjeno, da ti bo nekdo podal bidon na vrhu Gran Canaria, recimo. To je zdaj nek etos. Saj jaz nisem toliko v tem, mogoče kdo od vas ima bolj naštudirane, ta kodeks. Mislim, ni lihka, da boš dobil neke penale, ampak ja. Gre se za neko spoštovanje do pravil. Ja. Zdaj. Tako da ja, potem mi smo to noč nekako prebili in trajekt naslednji je pa prvi trajekt je ob 6 zjutraj že, ne. Za na Tenerife. In ta trajekt nas je, mislim, da ujelo samo 12 ljudi. Se pravi, njih 30 nas je začelo
Gran Canarijo skupaj, potem 12 nas je prišlo pa na zadnji trajekt. Od tega sta 2 takoj šla spat, se mi zdi, no, ali pa sta imela težave. V Santa Cruzu, ja. Ta je malo krajši, 90 minut. Ura in pol. 10 nas je pa šlo takoj naprej. In tukaj vsi smo vedeli, da je Tenerife ključen del dirke, ker si že utrujen in ker je res težka etapa. Ne? Tukaj imamo nekaj čez 150 km in skoraj 4000 metrov višine. Ne? Povzpneš se najprej iz glavnega mesta Santa Cruz, greš v eno gorovje Anaga, čudovito, če še niste bili in boste kdaj tam, obvezno si oglejte, ker je neka posebna tropski vibe, no. In to so bili za mene najlepši trenutki na eventu, ker je bil tak sončni vzhod, res luč, mislim, to si zapomniš za zmerom. Celo ustavil sem se pa sliko, čeprav sem vedel, da vsaka minuta tukaj je res dragocena, ne. Ker bi nas videli, kako smo se mi tukaj iz trajekta zapodili zjutraj ob 7:30, mislim, to še lučijani niso prižgali, tako se je mudilo, res, mislim, ne hecam se. In tukaj ni bilo več potem govora o kakšnih skupinskih sodelovanjih, ker profil etape je klanc na 1000, iz 0 na 1000, pa potem spust, pa potem klanc na 2300, ne. Tako da večinoma je vzpon in zdaj nekoliko ti že koristi družba, ma po drugi strani spet ni to ključno. Verjetno bolj pomembno, da greš svoj tempo, ko veš, da svoj tempo, ne. In to je bil tudi moj moto skozi, gledal sem moč, gledal sem kako se počutim, da jem in tako naprej in sem šel, ne. A je kdo odvozil brez powermetra? Verjetno, da ja. Mislim, od teh 7. Ja, mislim, da ja. Mislim si, da ja, no. Nisem pa prepričan. Pač koristi, seveda, vse, na kar si tudi vajen, pa ste sej, lahko imaš ti vse, pa če tega ne znaš uporabljati, ne koristi. Tako da jaz sem tukaj res skozi pazil na tempo in na koncu smo vzeli vsak sam, ne. Tudi tale moj prijatelj Kevin je je imel težave tukaj, pa je že izkušen, pa je lansko leto mu uspelo, ampak nikoli ne veš, kdaj se ti nekaj zgodi, ne. Njemu se je vnela ahilova tetiva, tik preden smo začeli ta glavni klanc. To veste, če ste že kdaj imeli, kako je boleče, ne. In se je mogel ustaviti, je mogel tudi neka zdravila iskati v lekarno in me je skrbel, da mu ne bo uspel, ker sem vedel, kako težek klanec ne očaka, ne. In res ima potem tukaj, na tem najdaljšem klancu, sva 20 minut je naredil zaostanka za mano, lih zaradi teh problemov, ne. Zdaj, koliko je težko to voziti po 450 kilometrih, vam lahko pove to, da iskreno meni je šlo na jok čist cel čas. Pa nisem taka oseba. A to je bil najbolj kriza moment? Ja, veš, ima kriza neke posebne vrste, zato ker v bistvu čutiš, da si na konc z močmi, ne, tako malo te že vse ščipa, ne veš, ali boš slučajno kakšen krč, ne, po drugi strani te pa ves čas skrbi ta časovnica, ne, a bo, ali ne bo, ful je dolga etapa, ti imaš vmes 2 vmesna časa, ki jih tudi organizator da, kdaj moraš biti tam, da ti bo uspelo, a ne. Ampak nikoli ne veš čisto točno, kdaj bo tisti kraj, kjer moraš biti, ne. Jaz se nisem, mogoče bi se lahko boljše pripravil, ne, ampak nisem imel toliko teh, bi rekel, konkretnih podatkov, sem šel bolj na feeling, veš, in potem skozi malo dvomiš, a bo šlo ali ne bo šlo in sem mogel res samo pasti, sem gledal sem tisto moč, pa da imam kadenco, ker če ste videli moj kolo, ne samo, da je star, ima tudi zastarel prenos, ne. Imam zadnji 28 največji zobnik, ne. Zdaj, organizator že v štartu pravi, dajte si lahke prenose, ne. Sej meni se zdijo to lahki prenosi, samo za takšno stvar niso najlažji, ne. In jaz sem mogel se peljati dovolj hitro, sicer sem imel prenizko kadenco, kar pa za mojo mišično maso ni v redu, ne. In potem pridejo taki problemi, ki jih je imel kolega Kevin, ki takoj začne boleti in tako naprej. Se pravi, sem mogel jeti dovolj hitro, sicer bi bil pečen, ne. In sem res samo to razmišljal, ker takoj, ko sem začel razmišljati, a veste, da je šel na neke druge stvari, ne vem, da sem se spomnil domačih, ali pa to, da me čaka Jana, moja partnerka, zdaj na naslednjem trajektu, ne, namreč to pa paste, to sem si pa zorganiziral, ne, neka motivacija mora biti.
In jaz sem se že od štarta hecal z vsemi, ki smo govorili, temi novimi prijatelji, ne, sem rekel, fantje, lejte, mene nič ne zanima, kdo zmaga, kdo karkoli. Jaz moram biti ob 2:30 jutri v Los Cristianosu, ker mene tam čaka žena. In če jaz to zamudim, sem gotov. To je čista resnica. Jaz sem se hecal, ampak to je bilo zelo res. Na južno ne sme zamuditi. Bog vari. In to je pač, to je mene motivira. Ne. Tako sem, pač nekaj moraš najti. Meni se je zdelo to že doma fora, vse to bo pa dobra motivacija, pa se je izkazalo, da je bila huda motivacija, res huda. Ne. Tako da, ja, oboje se je mešalo in rezultiralo v tem, da so solze kar nabirale, so se podočali in sem potem res, nisem smel nič razmišljati in samo terati. Ker nisem se pa nič zavedal, ne, da zdaj prihaja pa uni hakelca, ne. Uni hakelc, ne. Ker skoraj smo že prišli gor na vrh tega vulkana, ne, El Teide, za ovink stop in so podrli gozdarje, en tak borovc, 100-letni tak je bil. Bum, čez cesto. Prav tako je padel, meni se je zdelo, da pada 1 uro, ne. In 3 kolesarji pred mano so šli skozi, 4 smo ostali pa zad. In ni bilo kaj, nas niso spustili, ni se dali peš, ker je bilo neprehodno in smo mogli počakati. Koliko je pol to vam? Ja, 20 minut. Kar je za španske razmere ultra hitro. Ne? Tako da, ja, takrat jaz težko opišem, ne? V bistvu si tako na koncu misliš, zdaj se bom zlomil, ne? A veš, zdaj pa konc. Ampak, ker se je to zgodilo, jaz sem pa to obrnil, pa ne, da bi hotel, ampak kar zgodil se je. A veš, sem rekel, očitno tako mora biti. Ne vem, odkdaj sem jaz tako moder, nimam pojma, nisem vedel do zdaj. In sem enostavno čakal, nič tam, unga sem vprašal, je rekel ne. In sem lepo se malo raztegnil, pojedel, popil, pogledal maile, ne vem, nekaj se zamotil, ne. No in v tistem trenutku je pa Kevin, Švicar, ujel. Lih zato, ker smo ga čakali, ne. In on je bil seveda presrečen, ker je vedel, da zdaj pa ima več možnosti, ne. In jaz sem bil pa tudi vesel, ker smo bila vsaj 2 zadost nora, da bova zdaj gonila do trajekta, ne, s to zamudo. Ker morate pa vedeti, kad ti priješ potem čez ta zadnji vzpon v vulkanski krater, imaš kar neke ravnine, tam je veter, če si sam, ni dober. Pol te čaka še vzpon ven iz kraterja in pol pa 45 minut vsaj spusta v Los Cristianos. No in mi dva sva potem res, jaz ne vem, iz kje sva povlekla energijo, to je tisto, kar pravijo, da misliš, da, ko je rekel naš prijatelj Poli, ker misliš, da ne moreš več, si kumi na pol. Alpinist, ve, o čem govori. In sva šla tam skozi, jaz sem pogledal potem, me je vprašal vaš kolega, kakšne so bile vrednosti moči in to, ne. No tukaj sem imel jaz najvišjo moč za ne vem koliko minut na celi dirki, ne. Se pravi, po tistem, ko sem že mislil, da sem skoraj konc, ne, pa še 20 minut sem stal primer, potem res potegneš iz sebe vse. Ne. Potrjen. Pa še ena zanimivost, taka trivija, ne, ker jaz sem imel zelo zračunano, koliko bom imel s sabo te hrane in teh gelov in tega, potem, ker sem 20 minut tam čakal, sem pač pojedel še zadnji gel, ne. In po je bilo pa še pasti 65 kilometrov, ne, ni bilo to zdaj še 5 kilometrov, ne. In jaz sem bil prazen, ne, ni bilo več. In potem sva s Kevinom se tam vrtela, da sva šla, sem ga vprašal, če ima kakšen gel. In on je imel samo še en gel. In mi je dal tisti gel. Razumeš? In potem, ker sva še kasneje, po dirki se pogovarja, rekel, veš, tisti gel sploh ni bil moj. Tisti gel mi je dal pa nekdo tretji, ki sploh ni bil del dirke, ker sem ga prosil na klancu, če ima kak gel, da nimam več nič. No in izkazal se je, da tisti nekdo je bil še dirkač Formule 1. Ne. Mislim, ne kar eden, veste. In to se ti zgodi, če greš, če pa ne greš, pa. Kukarkoli, midva sva potem brez glavo, kar ni odgovorno, se upravičujem vsem, dirkala dol z tega vulkana, vse sva prehtela, avte, motorje, avtobuse in še tiste kolesarje sva ujela, ker sploh niso bili na zapori. Tako da jaz ne vem, kje so bili na kafet, ampak sva jih ujela, no. In tako to zgleda, ne, vidi se romantično, v resnici je treba tle kar potruditi. Ker višina je čez 2000 metrov, tudi čutiš že efekt
efekt pač nižjega parcialnega tlaka. In, ja. Vse te slike, ja, hvala lepa, so od organizatorja. Organizator je bil na motorju, ni nam nič pomagal, samo sliko nas je. Večinoma nas od spretno, ampak ok. Ja, tako. In ko smo prinoreli dol v Los Cristianos, jaz se vsega sploh ne spomnim, vem, da je bilo še 10 minut do trajekta, rezerve, in potem je rekel Kevin, ne, Švicar, ne, mislim, švicarska natančnost, morate vedeti, za njega je 10 minut ogromen, ne. Da on bi šel še v trgovino, pa še v restauracijo, pa sem se rekel, lej, samo pejmo na ta trajekt, pa ti jaz kupim kar češ, samo ne se več ostavljati, on je bil hladen kot špricer. In evo, smo prišli gor, 10 minut pred izplutjem, evo. Pa Jana je čakala. Jana je čakala, jaz pa sem pa lahko jokal, ne, sem se zjokal še tam. In plovba je enih 40 minut, ma jaz kaj dosti ne vem, kaj se je sploh dogajalo, ker zame, kot sem že rekel, meni je bil cilj narediti ta Audax tempo, ne. Ujeti ta zadnji trajekt, če je to res tako težko ali karkoli, in evo, ko je to ratalo, za mene je bilo narejeno. Koliko je pa pol še od trajekta do cilja? Ja, pol imaš pa še zadnja etapa, jaz ji rečem revijalna, zato ker v resnici gre za nek prestiž, ne. Zdaj, kdo je prvi, kdo je sedmi, kdo je tretji, odvisno, kaj komu to kdo kaj pomeni, ne. Pač meni osebno ni pomenilo to nič, etapa je 85 km, slabe 3 ure višine, zelo težka, ja. Tako da, ko smo prišli tja, smo naredili neki fotk, smo šli prvi klanc skupaj, tak je nekako običajno, nam je organizator na trajektu povedal, in potem so, ja, očitno so imeli več motivacije od mene, fantje, tako da so se še tam malo pomirili. Ja, mogoče bi mogla biti Jana na cilju. Ja, drugič, to je pa odgovor, ne, če še gre, drugič jo damo na cilj. Skratka, no, jaz sem naredil tam zaostanka sicer 1 uro, kar je veliko, ampak jaz sem se vmes ustavil še v trgovino, pojedel nekaj normalnega, gedov itak nisem več imel, ne. Tako da vse je bilo zračunano do zadnjega trajekta, vsaj zame, no. Tako da cilj narejen, veselje in hvaležnost. Koliko je bilo do cilja vsega kolesarjenja, če je bilo do trajekta 35 ur? Ne, skupaj z zadnjim otokom. Aha, ok. Ja, ne vem pa, koliko je bilo ur zdaj do zadnjega trajekta, ampak skupen čas, se pravi, zmagovalca je bil 1 dan in, čakajte, ne bom narobe rekel, mislim, da je bilo 35 ur. 35 ur, jaz sem imel pa, ne vem, 36 ur, pa ne vem, 15 minut, ne vem koliko. No, tako. Kaj pa če trajekta Los Cristianos se ne prijel, da je naslednji? Čez 2 uri. Ni tako kritično. Ja, ampak nisi ven. Ja. A ne? Nisi prišel skozi rešeto. Ne, mislim, da se razumemo, ne. Audax izziv pomeni, rekel najvišja možna dosežek je, da narediš ta tempo, ne. Se pravi, da ujameš trajekte, ki so najbolj hitri možni. Če ujameš enega kasneje, ta zadnjega, pač si še zmeram v pravu izziv, ampak nisi pa dosegel Audax tempa, ne. Ki je spet neke vrste prestiž, če hočeš, ne. Ok, je rekel organizator tudi, da bo povrnil tistim, ki jim to uspe štartnino, pa potem se je izkazalo, da so nas vse povabili na naslednjo izvedbo zastojn. Pa mende nekateri so celo dobili eno pivo zastojn, jaz ne, ampak ok, nima veze, se hecam, ni to bistvo, no, ampak je pa to izziv, no. To je tisti izziv, ki je, kot je rekel organizator, je pač verjetno res dostopen le peščici, ker je zahteven, je pa daleč od tega, da je nemogoč. Ker, ko sem jaz začel ta dogodek gledati, se mi ni zdelo prav zelo verjetno. Potem pa s časom, s treningi, so to pripravo, ki je, kot ste zdaj videli, različna, ne, ni samo trening na kolesu, sem začel to verjeti, ne, in potem, ko sem to verjel, jaz, ko sem prišel na Lanzarote, v bistvu, jaz sem vedel, da mi bo to uspelo. Če vprašate mojo mamo, ko sva govorila po telefonu 2 dni pred dirko, je rekla, pa dej, no, ti, lej, gre to narobe, pa počas, sej ni treba. Sem rekel, stop, jaz sem se odločil, fertik, tako bomo naredili. Ker zakaj? Vedno, ko prije nekaj narobe, boš že našel potem že narediš plan B, a ne? Če pa začneš s planom B, C, D, E, F, G,
z mojega vidika trenerskega to ni v redu. No? Tako. Ja, 300 evrov. Ja. Ja, evo, koliko je pa recimo, ok, 300 evrov je štartnina, pa pač tam še nekaj porabiš, koliko te je recimo prišlo vse skupaj ta zadeva, če ne upoštevaš treningov pred tem, sam to, da si bil tam pač en teden. Neprijetna vprašanja. Jaz se opravičujem, nisem povedal, da to se vse snema in vse, kar vprašate, lahko uporabimo in bomo uporabili proti vam, prav? In to bo videla moja žena, tako da ne smem odgovoriti. Lejte, štartnina je 300 evrov, trajekti te stanejo enih 200 evrov, letalo, veste sami, koliko je, ne vem, še 200-300 evrov, prenočišča, ne vem, lahko zračunate. Verjetno več. Ja, verjetno več. Jaz sem tudi en kup nove opreme rabil, sem si mogel še vse to kupiti. Pač ja, vedno so stroški. Tako, bravo, ja. Ma jaz mislim, da ene verjetno kakšne 2500 evrov te kar pride, če se sešteješ malo. No. No, ampak je vredno. Le koliko prijateljev si dobo? Mislim, ne, to zdaj ni reklama za Gran Guanče, vse so zelo fajn fantje in res kapo jim dol. Še enkrat, to tudi ni organizacija dirke, kot ste mogoče vajeni na kakšnih maratonih in to, kar res je vse, ne. Tukaj ni nič. Mislim, posebno poglavje je, ne vem, kako ste škatlo za kolo transportirali, pa to lahko pol, če vas zanima. Nič ni vključena, ne. Se pravi, zakaj bi nekdo za to nekaj dal? Ja, za neko na začetku sem rekel, ne, izkušnjo. je pa neka izkušnja, ki jo ti ne moreš doživeti, če greš na to sam. Vse trasa je znana, lahko poberete iz Strave ali pa iz njihove strani. Sploh ne skrivajo tega, ker tu ni fora. Ne. To, da boš imel pa 7 ljudi, ki so podobno pripravljeni na istem mestu in se lotijo nečesa tako obrisanega skupaj, ne, to je pa nekaj, kar se ne zgodi. Kar tako. Moje mnenje. Tudi imeli smo neko uradno WhatsApp skupino vseh teh udeležencev in to je bila ena možnost, da si se povezal z ljudmi, tudi če si se samo nekaj časa skupaj vozil, a ne, pa smo zdaj nekako naprej v kontaktih in tako naprej. No. Pač na ta način se zgodi življenje, tako kot se je meni, se ste videli. Pač. Od tega, da smo vozili leže kolo, do tega, da smo zdaj tukaj in do tega, da me doma čakajo 3 mečkani in ne morem je dan še plesati. Ne. Pol. Malo heca. Ja, pa mislim, meni se zdi, da smo kar pokrili več ali manj vse, ne. Ja, ne, se moram še kako lepo sliko, evo, da boste vmes razmislili. Tole je pol začetek na Lagomeri. Lagomera, če še niste bili, jaz sem bil tudi prvič, to je bila tudi meni motivacija, veste, da vidim kakšen nov otok, kjer še nisem bil. Ful lepa, čudovita, res, za videti, ampak kot rečeno, zelo strmi klanci, samo gor pa dol, ja, ne. Iz nič na 1000 pa dol, pa iz nič na 1000 pa dol, tako, sam to. Ja. Tako začeli smo, recimo je bilo 27-28 stopinj, ful topel, pa smo splezali na prvi klanc, je bil že dež, pa 10 stopinj. A ne, ker severni del otokov je običajno zaradi teh vetrov čist drugačen, je zelen, bolj vlažen in to, jug je pa ful tak poščavno. No. Tako da boste videli. To je pa skupno vsem otokom. Koliko je bilo pa stopinj po noč, ko ste vozili na celo noč? Se pravi, na Gran Canaria ni bilo mraz, je bilo prijetno, je bilo mogoče 9 stopinj, najmanj. Lahko pride pa zelo mraz, jaz sem bil že na pripravah dol, je tudi sneg gor. Ne? Pravi, tudi na Tenerifu, ki je še više, je organizator celo ima alternativno traso pripravljeno za primer snega, ker to se pač dogaja. Saj, če ste videli, pred dnevi sem videl, da Primož Roglič je prišel na Tenerife, pa je padel sneg. Ne? Pač. Ni padel on. Upam, da je padel sneg. Takole, ja, tole je tak tropski pogled na severni del otoka, to je Lagomera, ja. Pač zaradi takih prizorov in spominov, ja, bi rekel, da definitivno se splača iti. Se splača vložiti tudi ves napor. Mislim, da je to še posebej pomemben, zato da ne greš tja trpeti v smislu, dobro, saj sem trpel, ne, ampak tako, da niti ne veš, a se boš prevlekel čez, ne, da si pripravljen, da lahko testiraš svoj limit, ne pa svoje telo v smislu, da kako ne povem, da se izčrpaš do konca, ja, tako.
Tako. Ja, verjetno je dober občutek, če se zavedaš, da si sposoben priti do cilja, pa pač ni ono, da ne vem, fajtaš sam sabo, da boš sploh do vrh hriba prišel, ampak da veš, da pač ti bo ratelj. So pa različni pristopi, pa motivacija, pa tako naprej. Sej eni ljudje so to vozili en teden, a veste, pa so lih tako prišli na event, pa bi lahko šli sami, pa bi vozili isto sami en teden, ker po moje dosti družbe niso imeli, ne, čez, ne. Da so imeli 147 ur. 147 ur, ja, no. Pač, razen, ne. če so šli v neki Ampak še vedno, ne, skupincah, pač nekomu je to izziv, ne, sej jaz vem, da tudi nekateri ljudje so prišli nepripravljeni in so tudi to povedali. En je rekel, jaz sem letos naredil 500 km, ja super, zdaj boš pa 650, ne, pa je skoraj še enkrat to. A veste, različno, pač zame to ni fora, ne, ker jaz sem prišel do zaključka, da take stvari nekateri klasificirajo kot ekstremne, ja, ampak meni ta izraz ni več blizu, ker mislim, da to ni nič ekstremno, če si ti temu dorasel, če imaš nekaj izkušenj, če imaš vse to, in to odpelješ v skladu s svojo pripravljenostjo. Ne? Ja, meni se zdi, da je to tako, kot pri Ekstremno je- vsakemu ekstremnemu športu, Ja. ne, ker pač ni to, da se ti direkt vržeš noter v to, ampak pač traja leta in leta, da prideš do te stopnje, ne, in pač, ko si ti tam, se tebi ne zdi, da delaš nekaj posebnega. Pač zate je to normalno, tudi če je pač naporno. Ne. Tudi mogoče, veste, obstajajo dogodki, ki so strašno bolj dolgi tudi, ne. Pa 1200, pa 2000, pa 5000, pa ne vem kaj, recimo dirka čez Ameriko Extreme 5000, ne vem koliko. Mislim, Ja, ampak pri tej je lih to, ne, to lovljenje nekega Tisto je faktorja, drugo, na ne. katerega ti ne vplivaš. tisto res verjetno posega v ekstrem, zato ker je tudi ekstremno, jaz bi si upal trditi, telesu škodljivo. Ker so posledice. Recimo po tej stvari, če si pripravljen, moja izkušnja, posledic ni. Nobenih, ne vem, nekaj, da nekaj boli, ne vem, da te nekaj ožuli, ne vem, nekaj. Ja, Ni. je še dovolj A ne? kratko, Ni da tako dolgo, se da, plus ne. recimo imaš vmes kratek, ampak vendarle je postanek na tem trajektu in je zelo kolesarsko obarvan, cestno kolesarsko obarvan. Ne? Zdaj, če bi to bilo trikrat toliko dolgo, ja, pol se začnejo problemi. Ne? Hočeš, nočeš, se začnejo in potem velik del tvoje energije gre v reševanje teh problemov, ne pa v sam recimo performance ali pa. Ne? Tako. In čem reč, no, mogoče je tudi en tak format eventa dober način, da to probaš, ne da greš kar takoj na dirko kot Slovenija, ne, tista je bila malo huda, ampak takrat smo bili ruki, je res, ne. Ja, no, ampak tudi tiste je pripeljalo pač do te točke, da si zdaj tukaj. Sigurno, Tako sigurno, da- da smo zdaj modri, ja. Ja, zdaj smo pa modri, ja. Ne oglašujejo to kot dirko. Ja, zdaj, Govoriš o dirki. ja, jaz govorim o dirki, ker pač, ko to probaš in vidiš, kako to hitro gre, to je dirka, ne, to ni. Zdaj, kakor jo vi poimenujete, stvar vsakega posameznika, organizator se izogiba besedi dirka zaradi dveh stvari, ena je odgovornost, ne. Ceste niso zaprte. Zdaj, če oni to oglašujejo kot dirko, pa se nekomu nekaj zgodi, pa reče zavarovalnica, vi ste bili pa na dirki, se tam piše, zna biti problem, ne, tudi za to osebo. In druga stvar je pač na dirki načeloma bi mogla biti neka nagrada, neki ne, tle v resnici ni nagrade, ne. Zdaj, ta kompenzacija, vzemite jo kakor hočete, pač zame je bila to neka motivacija, ne pa vzrok, ne, za udeležbo, ne. Tako da ja, okej, te so malo solze, evo, Kevin, ja, Kevin je pa zmagal, ne. No, evo, Ja, brez gela in sem bil zelo vesel zanj. Več Pa si misliš, a zdaj bom jaz z njim bom zdaj dirko se dejal, tle, toliko sva skupaj breko naredila, pa pretrpela, pa si povedala, pa se smejala, ne, zdaj bomo pa dirkala, ne. Jaz bi težko, no, ma okej. si mu pustil. Mu je ratalo in zdaj, on je pa, več mu nisem pustil, ampak on pa se vrača že zdaj, ne, ker je konc meseca je gravel, varianta Granguanče in gre tudi tu voziti, ne. Zdaj, Ja, spet, bike že njegova imaš, ne. stvar, ne, zdaj moj pogled na to je, da je to preveč, ampak to je spet moj vidik mojega življenja, ne, jaz imam pač svoje stvari, ki jim dajem prioriteto in ne bi toliko teh dogodkov na leto vozil. Zdaj mogoče nekdo je bolj fraj, če rečem tako temu, in ima več časa in boljšo regeneracijo, ne vem kaj. Kevin ziher nima treh otrok doma. Ja. Mislim, meni je bilo boljše, da sva šla potem z mojo drago še za en teden tam po Lagomeri z enim 30 let starim avtodomom. Ne. Tako, to je bil
To je bila zame To je nagrada. nagrada. Ja, za to dirko, ne. Če že organizator ni dal, To je bilo sva za ta si jo 2 midva evra pa dala, pol, ne. Prvi dopust, odkar imamo otroke sama. No. Evo, to je bil Gran Granče. Hvala lepa. Direkt. Ja, neč, Aleksej, hvala za to. Zdaj zihar imate še kakšno Vprašanja, vprašanje, lahko, tako da lahko Demo par zdaj ali takih pol perečih, pa ena na bomo ena. pa še privat. Tako. Kar prašite tam, kam imate že roke gor. Ja, bom ločil. Kaj kolo si imel po 10 kg skupaj z opremo? Ja. Se pravi, kolo je 6,3 kg in vsa oprema je bila 3,5 kg. Brez pijače, ne? Brez tekočine. Ti, ki si privolil, recimo zadnja etapa, recimo je bila tudi before konstantno Sveto Goro, gor pa dole. Ne Sveto Goro, ki je bolj strma, ampak kot če bi se vozil na ravnico. Okay. Ja, kar. V bistvu na zadnjem otoku sem imel težave s temi prenosi, no. So bili pretežki. Prej pa niti ne. Ja, mislim, ja. Pol ti nisi imel nobenih tehničnih težav. Se pravim, na prejšnjih otokih imaš samo zelo veliko višine, ni takih ekstremnih strmin, medtem ko na Lagomeri je pa bolj strmo. Je bolj strmo, res. Sredi imaš kompakt? Kompakt, ja. 50-34 in zadnji je 11-28. Ok, jaz imam ovalne zobnike. Vaše mnenje vam prepuščam vam, meni osebno to zelo ustrezano. Nisi imel nobenih tehničnih težav, nobene predrte gume? Ne, to moram res potrkati. To si lahko samo želiš, da ti vse deluje, ne? Ker če imaš pa še tehnične težave, kakšne resne, pa je to lahko kar zahtevno. Zdaj jaz imam tudi te feltne, so bolj stare, tako da ne morem niti imeti tubeless, tudi če bi hotel. Ampak so zelo zanesljive in imam noter te TPU zračnice. Zdaj nobenemu povedati, je pa tudi mleko noter v njih. No. Tako da če je slučajno kakšna mičkena lukenca, to zaflika. No. Je pa to še verjetno zmeraj malček lažje kot pa tubeless. No. Ja, je. Bi moglo biti. Ja, če ne moreš dosti hujšati, pa moraš kolo narediti lahko. Kam bolj. Ok, še kakšno vprašanje? A na e-bajko? Ja, ne, za 650 km mora vse zdržati. To, mislim, govorimo o elektronske prestave in to sigurno. Sigurno. Nisem imel nobene rezerve s sabo, ker pač to je tudi zmerjeno na treningih, koliko te zdrži, ne. Vsaj jaz si beležim. Imaš ta bicikl zdaj že toliko cajta, da točno Ja. Ne, to dela, ne. Itak pa, če imaš srem, lahko tudi zamenjaš bateriji, tako da ti zdrži še toliko dlje. Tako da jaz mislim, da tukaj enih 1100 km se da narediti brez polnjenja, ne? Aha, telefon Garmin. Ja, na trajektih lahko polniš, ne? So vtičnice. Jaz sem imel powerbank s sabo, mislim, da tudi vsi ostali, no? Tako da polniš tudi kaj med potjo. Sem pa premalo napolnil zadnjo luč, tako da sem imel pol tisto zadnjo etapo na Lagomeri, ko sem končal po temi, sem imel malo težav, sem mogel vmes se ustaviti, sem zgubil še kakšnih 20 minut s tistimi baterijami in to. No. Ker sem se pa odločil, da imel radarsko luč, vseeno. Tako nekako sem se zdaj navadil na to in 100 gramov Bog pomagi. Če se ti varno počutiš, po mojem od tega. Ja. Tako jaz, če pogledate obstaja en portal Dot Watcher, kjer se sledi vse te neke ultra dirke po svetu, ne, se pravi, če je dirka formata ultra in da imaš gor tudi sledilnik pozicije, da se da to spremljati v živo, tam o tem poročajo. No, in so poročali tudi o tej dirki in tam imate tudi vse bajke slikane, tudi od drugih, tistih, ki so poslali slikce, ne, udeleženci, tako da lahko malo pogledate, kaj vse ljudje vozijo. No. Od, ne vem, po moje 25-kilskega kolesa do pač tega. Ne. In tudi jaz sem pogledal lanska kolesa prej in sem malo videl, kam pes taco moli, ne. Ker... A bi še kaj spremenil, če bi šel zdaj direkt, kaj bi... Ja, engel več, ja, pa mogoče kakšno lažji prevoz. Pa Jana na cilj.
Ne, sicer pa res ne bi mogel reči kaj bistvenega. No. Pač imel sem srečo in sem ful hvaležen, da se mi je vse poklopil, ker Koliko je imel pol bicikl skupaj z vso opremo teže? ja, verjetno enih 9,8 verjetno. Ne, z torbami pa ste. Ja. Okay. Samo zdaj dober način tega pristopa, mislim, dobra stran tega pristopa je, da si vedno lažji, ne? Ker na začetku sem imel s sabo 2,5 kg gelov pa tega, ne? In potem bilo vedno manj, ne? Tako da, ja, pa še vedno je bil na koncu zadnji otok prestrm, ne? Ja, sigurno, ampak ne vem, kolikor se na cilju nisem stehtal, vem samo to, da potem en teden sva bila še na dopustu in jaz sem dal kolo naslednji dan v škatlo, sploh me ni zanimalo, samo razdrl sem dal v škatlo in zalepil, ful. In čez en teden doma sem stopil na tehnico in sem imel, mislim, da pol kila manj kot pred odhodom. Tako da je verjetno, da sem kaj izgubil. Fuj si imel malo vode, ne? Sam si se zdaj, da si Ja. Še posebej prvi dan, ne, je dosti toplo in greš po soncu. Mi smo imeli skozi sonce, no. Tam sem videl, ne. Vmes, ko smo na Fuerti, ko smo se prvič ustavili, ko sem šel na WC, veš, ne, za kaj se gre, ne. Tako da pač potem probaš nekaj popiti, samo pač toliko je časa. To je bilo pa tudi edinkrat, ko si šel na WC, ne? Koliko cajta pa pol recovery za nek tazga? En teden, dva? Mislim, da si se ti počutil, da če greš na bajk, pa da si pač nazaj prmoček. Mislim, mene so noge kar bolele. To ne bi se dobro počutil na Lagomeri, na kolesu zaradi strmin, no. So pa drugi fantje, pač, ja, drug dan že kolesarili in pač so vzeli si to kot kolesarski dopust. No, za zanimivost lahko povem to, jaz se pravi, en teden nisem kolesaril nič, tam sva se malo sprehajala in tako in potem sem prišel domov, sem naredil en lahek trening in potem sem naredil test na Predmejo iz Ajdovščine in sem naredil najboljši čas ever, svoj. To je, ne vem. Ni to dober trening, ampak sigurno je neka super kompenzacija, ja. Zdaj mogoče, ko govorimo o treningu, to bi rad izpostavil še, pa res neham govoriti. Jaz sem skozi leta tudi ogromno se navadil glede tega treninga, ko sem začel, celo diplomiral sem iz treninga ultrakolesarjev, ne. Takrat res sem o tem ni prav dosti govoril in vsi so govorili, da je treba ful trenirati, ful, čim več. Kako pa treniraš, kolikor lahko. Kako pa še boljši, ja, tako da še več. In zdaj, z leti, ker nimam toliko časa trenirati, zares vedno manj, če pogledate moje, lahko pogledate Stravo, kar časte, ne. Se pravi, recept ni v več, ne. Recept je bolj v kvaliteti. Veste, kolesarstvo se zdaj spreminja, cestno kolesarstvo se spreminja, prehrana, vedno več sladkorjev, posledično višja intenzivnost lahko, bolj specifično vse skupaj in to deluje. In za kaj takšnega ni treba trenirati po 20-30 ur na teden, ne. Moji treningi niso nikoli več bili v času priprav kot, ne vem, 12-13 ur na teden, mogoče. Ja, lahko si hitro pretreniran, ne. Prav, da sem imel plan za dirko, je bilo oktobra. Torej, oktober, november, december, januar, 4 mesece, ja. No, sem pa začel z dobro kondicijo, ko so me gnali s Pogačarjem tam po Dolomitih lansko leto, ja. No. Se pravi, osnova je, valjda ti ful pomaga, ne, ampak potem pa je treba biti pa bolj specifičen, no. No, pa z dobrimi geni, hvala mami, ne? Ja, bohlonej, pa še za kdaj so rekli, ne vem, iz kje to izvira, ne vem, v naši družini, kolikor jaz vem, ni bilo. Sigurno, ampak tako, da bi bil kdo kakšen športnik, ne vem. Ne. Pomaga, ja. Hvala. To je to, ali kaj? Nadaljujemo na 4 oči. Zmenjeno, da ugasnemo, kar sicer lahko res uporabite proti nam. Gospod Zučali, kakšno vprašanje?
Ne upa pred kamero. Jana, hvala še enkrat vsem, hvala Alekseju. Saj se še družimo tukaj naprej. Prav. Tako da, Zdaj, ko bomo ugasnili, se boste sprostili. ja. Pridite kaj v Ajdušno.